8, Dejan Polič, številka 22, Jure Matjašič, številka 10, Doris. Ekipa, ki je ustreza kriterijem napadalnega nogometa, pa prejme naiven zadetek, ko mi žoga prebije do gola, nikakor ne pridemo v blok in to se bo daleč od principov naših, ki to na današnjem štaru enostavno pike. Sposobni zadeti v tem dominantni fazi, potem bi morali ohraniti in več neutaknjeno.